Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Touran, letnik izdelave 2018, z 205 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj levo, prema, vzmeter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmeter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Zadnji spušni lonec je brez poškodb, brez korozije. Rezervoar za gorivo, prav tako brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani, na sredi ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Enako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter razmetenje, odlično ohranjeno. Prednji odbijač ima nekaj manjših praskic ter pikic od kamenčkov. Platišče spredaj levo z manjšo površinsko praskico. Pnevmatika je letnik 2020 s 6 mm profila. Prag vozila na levi strani je brez poškodb. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pnevmatika je letnik 2020 s 5 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pnevmatika letnik 2020 s 5 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju. Platišče spredaj desno z manjšo površinsko praskico. Pnevmatika letnik 2020 s 6 mm profila.